Takle, ura je 1. Gremo v Nemčijo po avtobus. Žena, fajn bod. In praviš, gremo po avtobus. Gremo po avtobus. Kje si ga to najdel? Najdel sem ga na internetu v Nemčiji. Spomladi sem se zanimal, zdaj pa je napočil trenutek, da ga gremo iskat. Katere znamke pa je? Renault. To je mestni avtobus izpred vojne v Parizu. Renaultovi avtobusi TN4 in TN6 so začeli voziti leta 1931 in postali pariški simbol. Model TN4F so dali v službo leta 1935 in izdelali 344 primerkov. Te modele so poganjali še bencinski motorji. Mehanika je bila enostavna, saj niti hidravličnih zavor niso imeli. V Parizu so vozili do 70 let prejšnjega stoletja, nekaj jih je potem prišlo v bližino Dresdna, kjer so z njimi v hotelu Park vozili turiste. Koliko še imava? Zdaj kaže uro 43, 150 km je do cilja. Pa kakšni so občutki? Stopnjuje se, nervoza se bo stopnjevala, ko bomo uspeli naložiti. Po 600 metrih zavijte desno. Izkazalo se je, da je bila nervoza nepotrebna, saj je bil avtobus že na prikolici. Nanjo ga je zapeljal njegov prejšnji lastnik Morgenstern, ki je po svoji upokojitvi hotel in floto starodobnih avtobusov prodal. Rumeni TN4 je bil zadnji in novi lastnik Robert Seme se ga je v prihodu zelo razveselil. Morgensterna, oče in sin in voznik Darko Savič so se postavili pred objektiv, da smo posneli nekaj fotografij. Und der erste Gang ist aus dem Rückwärtsgang hochziehen und dann leicht nach links und nach vorn. Nach vorne, ja. Und die anderen ergeben sich dann. Das ist die Handbremse. Das ist die Handbremse, die ist angezogen jetzt. Darko in Robert sta začela pritrjevati še zadnje kolo, da bo avtobus ostal na pol prikolici. Robert je videl, da izkušen voznik ne potrebuje pomoči in je šel urediti papirne formalnosti. Z Morgensternom mlajšim sta se pred avtobusom še zadnjič fotografirala.
Nato je Darko speljal in mojstrsko usmeril tovornjak tako, da je že v prvo zapeljal na ozko cesto. Medtem sta stari in novi lastnik pridno snemala. V redu! Darko je odpeljal in šele po nekaj minutah sva ga z osebnim avtomobilom dohitela. Čeprav je peljal zgolj 60 km/h, je pridobil precej prednosti. Kako je zdaj tvoje mnenje, ko ga peljamo domov? Ja, zdaj kaže, da bomo res prišli. Zdaj pa kaže. Toda pano na robu strehe je plapolal, zato ga je Robert pritrdil s plastičnima vezicama. Še kratek posvet in gremo naprej. Ko v živo vidiš tak avtobus, je velika nevarnost, da te zapusti razum in ga kupiš. Po avtocesti je šlo hitreje. Skozi Avstrijo sem se pridružil Darku in prebijala sva se po deloviščih na cesti in v predorih. Ponoči smo se pripeljali do Jesenic in odšli domov. Po predpisanem odmoru je Darko avtobus odpeljal do Ilirske Bistrice, kjer ga je s pol prikolice zapeljal nov lastnik. Potem sva prišla na obisk s Sašem Bizjakom, ustanoviteljem firme Siger in velikim ljubiteljem starodobnih vozil. Najprej sva pogledala potniški prostor in videla, po kateri progi je avtobus vozil v Parizu. Nadaljevala sva z voznikovim delovnim mestom in se prepričala, da so zavore mehanske, ne hidravlične. Robert je avtobus vžgal in povedal, da ga poganja v Nemčiji vgrajen Mercedes-Benzov dizelski motor in vozilo malo premalo.
gor. Koliko ima pa to brzin? 4. Kam so pa te drugi, kam je pa te drugi prodal, kam so v Nemčiji ostali? Vse. Za vzvratno prestavo je treba dvigniti varovalko. Ježek, volan. Ja, hoče gre nazaj. Ne, ne. Takšnih smernih kazalcev že dolgo nismo vajeni. Daj mi povej, kako se zdaj počutiš, ko ga imaš doma. Ja, zdaj se pa lepo počutim, ker je doma, ker domov spraviti ta kamion sam ne moreš, rabiš pomočnika, pa imam tukaj veliko pomočnika, ki mi je pa tem pomagal. Ja vem, vse ga jaz pri mojem avtobusu, ki 30 let mlajši, ne morem zaslušati. Zaenkrat toliko. Več pa, ko bo avtobus ponovno smel na cesto.